В имя Отца и Сына и Святого Духа. Амен. Teda sú prišli njegova mati i njegove bratje. Stali su zunaj. Poslali pom i ga poklicali. Okrog njega je sedela množica i su mu rekli: Glej, tvoje mati, tvoje bratje i tvoje sestre su zunaj i te žerijo. Odgovorio im je: Kdo je moja mati? In kdo su moje bratje? In ozrl se je po tistih, ki so sedeli okrog njega, in rekel: Glejte, to so moje mati in moji bratje. Kdor namreč uresničuje Božjo voljo, ta je moj brat, sestra in mati. Za nove duhovne poklice. Gospod Jezus,
Добрый пастырь, даровал си своє живлення, да би го всі мили в изобилию. Подари богатство своєго живлення всем людям, посилуй фантом и деклитом, ки их кличеш в своє службо. Разсветлюй их при отлучитві, помагай им в тежавах, охраняй ніхово свеслово, да буду великодушно и погумно, как ти, даровали своє живлення за то, да би туди другі имели живлення. Амен. Марія, помочь християнам, проси за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Присвячено поздравлю наші гадалця, семнобіскуп при сестер Марії Помочниця у Любляні. І право на нашу желю гадалця, все данес я ваш гость, тепло поздравлю нього представницю сестер Дам'яна, хвалі Єзус і Марія. Навіковай, амін. Лепо поздрав усім. Како вас є Бог покліцав в духовний покліц? Tako da še sama nisem vedela. Nekako za svoje življenje lahko rečem, da je poklic nekaj, kar je zrastel z menoj. Od otroštva, ko imam prvi spomin, pravzaprav po pripovedovanju moje mame, sem bila sicer v stiku z sestrami in redovnicami v moji domači župniji, vendar ob mojem zobobolu me je mama na motorju peljala v sosednjo župnijo, kjer so bile sestre usmiljenke, ena izmed njih je znala popravljati zobe. In tisto nedeljsko popoldne sem se srečala s to sestro, ki se je zame zelo zavzela. Ne spomnim se več, ali je zobobol minil ali ne. Spomnim se pa takrat ti vprašanje, ki se je v mojem srcu rodilo. In ob vračanju sem mojo mamo vprašala, ali se tisti, ki grejo za sestro, lahko poročijo? In mama seveda je odgovorila, da to pa ne. In takrat sem pa jaz v svoji glavici imela ta odgovor in ga povedala na glas, potem pa jaz ne bom sestra. Namreč v svojem srcu sem celo otroštvo gojila tudi željo, da bi imela družino, da bi imela veliko otrok, že sem si risala v sanjah hišo in imena svojih otrok. Pa je potem Bog nekako posegel moje življenje tako, da je sanje izpolnil v veliko večji meri, kakor če bi se uresničile moje male sanje, da bi imela družino in 5, 6, morda 10 otrok. Namreč, ko sem bila v 7. razredu osnovne šole, nas je gospod župnik, salezijanec, povabil na duhovno vaje k sestram, ki jih do tedaj še nisem poznala. To so bile sestre mojega reda, sedanjega, sestre hčere Marije Pomočnice, Dombroskove salezijanke na Bledu. In tam sem začutila, ko sem prišla v ta ambijent, na te duhovne vaje, da je to kraj, kjer lahko uresničim svoje sanje. Sedaj jih počasi razumevam. Takrat sem čutila, da je to kraj, kjer sem lahko srečna. In nekako skozi to se je potem pročistila tudi motivacija in tudi to spoznanje, da svoje materinstvo lahko živim kot hčerka Marija Pomočnice na duhovni način. Lepo. Ali smo Slovenci, Marijin narod? Kako naj gledamo na našo nebeško mamo Marijo Pomočnico? Slovenci smo gotovo Marijin narod. To priča vsa zgodovina in tudi sedanji trenutek. In mislim, da slovenskega naroda ni treba posebej učiti, kako biti Marijini otroci, čeprav se pravzaprav tega vedno znova učimo, kako biti pravi Marijini otroci. Mislim, da je tako lep izraz našemu narodu lasten teh ljudskih pobožnosti. Kdo nima kakšnega spomina romanja na Brezje ali v drugo Marijino svetišče, kjer se začuti edinost celotne cerkve, recimo v 5 litanijah Matere Božje ali v drugih pobožnostih, procesijah z lučkami, tudi 9-dnevnica Marije Pomočnice, recimo tukaj na Rakovniku, vsakoletno dogajanje zelo bogato. Mislim, da slovenski narod je Marijin narod. In ko je Domboskova karizma prišla v Slovenijo po prvih salezijancih, še prej po sotrudnikih, potem po hčerkah Marije Pomočnice in drugih vajah salezijanske družine, smo našli kraj, ki je bil že Marijin.
ker Don Bosco brez Marije ni Don Bosco. Torej, tudi z našo karizmo se tukaj počutimo doma. Prav je, da predstavimo vaša ustanovitelja oziroma so ustanoviteljico. Tako. No, naš ustanovitelj je sveti Janez Bosco. To je zadnji življenjepis, pravkar izšel. Don Bosco, ga poznamo po celem svetu kot Don Bosca, sveti Janez Bosco, ki je v 19. stoletju bil Božji odgovor na potrebe tedanje mladine. Kot je bilo takrat običajno, se je zavzel za vzgojo fantov, zlasti najbolj ubogih, revnih, ki niso imeli ne doma, ne službe, ne kruha, ne izobrazbe, ne vere, in jim je posvetil celo življenje. In je ustanovil redovno družbo salezijancev, ki je Caporon delovala za vzgojo mladih. Na kar so ga vprašali, za dekleta ne boš poskrbel, tudi dekleta potrebujejo vero in vzgojo in izobrazbo in delo in smisel v življenju. In tako je potem Božja previdnost poskrbela tudi za to pomoč mladim, torej za, predvsem tedaj za žensko mladino. In to je se zgodilo po srečanju svetega Janeza Bosca z dekletom, ki je podobno kakor on, sicer v drugem kraju, pa še vedno v severni Italiji, v Mornezah, z deklicami pravzaprav delala zelo podobno, čeprav ni poznala Janeza Bosca. Zavzela se je za nje, jih učila šivanja in pri tem rekla, vsako bodlja je ziglo, naj bo dejanje ljubezni do Boga. Učila jih je delavnosti, veselja, krščanskega življenja. To je bila Marija Dominika, ki je postala sveta Marija Dominika Mazzarello. In ona je skupaj z Don Boscom ustanovila družbo Hčera Marije Pomočnice, zato je to naša soustanoviteljica. Ob ustanovitelju Janezu Bosku je Marija Dominika Mazzarello naša soustanoviteljica. To so pa vaši zavetniki? Naša glavna zavetnica je Marija Pomočnica. Po njej nosimo tudi ime, ki ga imamo izpisanega tudi na križu, ki ga nosimo hčerke Marije Pomočnice. Don Bosco nam je dal to ime tudi s posebnim namenom, da bi bile znamenje njegove hvaležnosti Marije Pomočnici za tolike milosti, ki jih je on prejel v svojem življenju. Zato je želel postaviti, če tako rečemo, spomenik hvaležnosti in to je Bazilika Marije Pomočnice v Turinu. Po drugi strani pa želel, da bi ta spomenik bil tudi živ in navzoč skozi čas in to je družba Hčera Marije Pomočnice. Zato imamo ob tem imenu tudi nalogo, da živimo kot prave Marijine podobe in prave Marijine hčerke, prav v znamenje hvaležnosti, Don Boscove hvaležnosti Mariji. Poleg te naše glavne zavetnice sta seveda naša zavetnika sedaj že proglašena za svetnika, sveti Janez Bosco, sveta Marija Dominika Mazzarello. V tedanjem času, ko je družba šele nastajala in bila potem ustanovljena, pa smo poleg svetega Frančiška Saleškega, ki ga je Don Bosco vzel za svojega zavetnika in zavetnika njegove moške salezijanske redovne ustanove in po njem tudi ime salezijanci, nam je dal tudi ženski lik zgleda in priprošnje in to je sveta Terezija Avilska. Dal nam jo je kot posebno zavetnico in vzornico, ker je znala v svojem življenju dobro združevati akcijo in kontemplacijo. Se pravi, aktivno življenje, veliko obilno dejavnost, pa hkrati ta močan duh združenja z Bogom, te ta duhovna, močna
naveza, ki delo napravlja posvečeno in pravzaprav tudi molitev. Ne? Se pravi, to prepletanje, torej naša glavna zavetnica Marija, pomočnica, sveti Janez Bosko, sveta Marija Mazzarello in na poseben način tudi sveta Terezija Avilska. Nam predstavite salezijansko družino? Ja, no to je Don Bosko imel že od začetka to željo, da bi rešil čim več mladih. Seveda, ena sama oseba, čeprav da svoje življenje v kompletu, celoto in vse moči, ne more napraviti. Zato je ustanovil družbo salezijancev, kot je že rečeno ob njej, tudi salezijanke. In je zajel potem, hotel zajeti potem še čim širšo, bi rekla, publiko, ki bi bila kakor podaljšana Božja roka za mlade, ki tavajo in ki ne najdejo pravega smisla in prave poti v življenje. Zato je ustanovil potem še druge oblike združenja ali Bogu posvečenega življenja, kot je že takoj v začetku Don Boskovi oziroma salezijanski sotrudniki, danes jim rečemo salezijanci sotrudniki ali salezijanke sotrudnice, potem združenje Marija pomočnice, se pravi skupino tistih, ki so se posebej zavzeli za čiščenje Marije pomočnice in širjenje njene slave. Potem kasneje, že po Don Boskovi smrti, so nastajale še druge skupine, ki so prav ob njem, ob Don Bosku, dobivale navdih in so oblikovali neke združenja ali obliko apostolske zavzetosti ali tudi Bogu posvečenega življenja v svetu, naprimer Don Boskove prostovoljke, ki so navzoče tudi v Sloveniji, ali nekdani gojenci salezijanskih ustanov ali bivše gojenke, sester, hčera Marije pomočnice in še mnogo drugih. Sedaj jih je in imamo tudi ravno na novo, tudi v slovenščino preveden dokument. Teh skupin salezijanske družine je trenutno 29, razširjene po celem svetu. In nekako tvorimo, in te skupine so še v nastajanju in verjetno, če bo Don Boskova karizma živa, bo Sveti Duh obujal še nove oblike, da se bodo te skupine množile. Vsem skupno je pa to, da se navdihujemo ob Don Bosku in da po njegovem vzoru, njegovem duhu, darujemo svoje življenje za rešenje mladih. In ena lepših definicij salezijanske družine je prav ta, da je salezijanska družina veliko gibanje za rešenje mladih. Se pravi, naš namen je ta, kakor je bil Don Bosko. Za vas živim, za vas študiram, za vas sem pripravljen dati svoje življenje, da bi bili srečni sedaj, tukaj na zemlji in nekoč v večnosti. To je tudi cilj vsakega člana salezijanske družine, ne glede na to, kateri skupini salezijanske družine pripada. Zelo lepo. Kakšna je posledovina vaše družbe v Sloveniji in krajih, kjer delujete? No, kot rečeno, je sveti Janez Bosko ustanovil družbo salezijancev in potem našo v 19. stoletju. In prav kmalu, tudi geografsko smo blizu, tako tudi kronološko, ni minilo mnogo let, da se je družba začela, bi rekla, uveljavljati, širiti tudi izven meja rodne Italije. V Slovenijo so prvi salezijanci prišli leta 1901, sestre, hčere Marije pomočnice pa 1936. Zanimivo je in tako je Božja previdnost hotela, da so salezijanci, ki so že pred nami začeli delovati v Sloveniji in so zavzeli takrat seveda predvsem za fante, so imeli razne zavode, šole, oratorije, pa so, podobno kot v Domboskovem času, tudi dekleta rada zahajala v oratorije, v zavode, čeprav je bilo manj ponudbe, tipično samo za dekleta. In salezijanci so v mnogih dekletih prepoznali kal duhovnega poklica
za karizmo Janeza Boska. Ne? In takrat kot dobri duhovni voditelji so ta dekleta usmerjali v Italijo, kjer so bile že zelo razširjene ustanove hčera Marije Pomočnice. Ta dekleta so šla res veliko vero, z navdušenjem, z željo, da bi bile tudi one, kakor Don Bosco, kakor Marija Dominika Mazzarello, in so po tej začetni redovni vzgoji postale, torej naredile se obljube, postale hčerke Marije Pomočnice, se vključile v ustanove bodi si v Italiji, bodi si že v misijone. Med prvimi hčerami Marije Pomočnice so bile tudi že misionarke, ki so šle na razne konce sveta, v salezijanske misijone. In potem, ko je napočil čas, kot sem rekla, leta 1936, pa so prve štiri in nato še druge in naslednje se vrnile in nekako zasadile našo karizmo tudi na slovenska tla. Zelo cvetočo in lepo delo so sestre začele v Ljubljani. Sprejeli so jih salezijanci in z njihovo pomočjo so potem sestre začele na tak, rekla, zares lep cvetoč zavod na Karlovški v Ljubljani, kjer so one se ukvarjali od najmlajših do starejših, se pravi od vrtca, pa oratorij, pa dijaški dom in na razne oblike delavnic in dejavnosti in uvajanje v duhovno življenje za dekleta, kar je potem žal, kakor mnoge druge redove v Sloveniji, bi rekla, prekinila nasilno vojna, predvsem pa povojno obdobje, tako da smo imeli takrat tudi mi težke trenutke, ko so sestre morale zapustiti hišo, tudi redovno obleko in tudi skupno življenje. Tako da vsaka se je znašla, kakor je najbolje mogla. Med njimi pionirka, ki je bila že v prvi skupini voditeljica in predstojnica, je ostala kako res prava predstojnica in mati, tudi v teh letih in desetletjih, bi rekla, preganjanja. To je bila sestra Alojzija Domanko, svetniška naša sestra, v kateri smo tudi življenje pišen dobili v italijanščini, tudi v slovenščini in imamo spominsko sobo v tej naši dragi sestri, ki je sestre povezovala, čeprav je s tem postavila v nevarnost tudi lastno življenje, tudi zapor izkusila. Vendar še danes nikoli ne bomo dovolj zahvaljevali Boga za to milost, da so prav vse sestre, čeprav tako razkropljene, v teh težkih časih komunizma in prepovedi redovnih ustanov in redovnega življenja ostale zveste poklica. In čim so se razmere tako uredile, da so lahko, so zopet se vrnile prav vse nazaj v skupnost in so tudi počasi apostolske dejavnosti ponovno obudile. Tako imamo danes v Sloveniji več navzočnosti, več skupnosti z različnimi oblikami tudi pastoralnega delovanja. V Ljubljani sta dve skupnosti, tukaj na Rakovniku je tudi vodstvo, torej hiša, mi pravimo inšpektorijalna hiša. Potem imamo prav tako v Ljubljani, v centru, v starem delu mesta Ljubljane, študentski dom, ki je imenovan prav po tej prvi naši pionirki, študentski dom Alojzije Domanko, še z drugimi dejavnostmi, ki se odvijajo v teh dveh skupnostih. Potem smo navzoče na Bledu, kjer imamo dom duhovnih vaj, Marijin dom. Navzoče smo v Murski Soboti, tam vodimo župnijski katoliški vrtec Laura, vrtec Laura in druge dejavnosti. Potem smo navzoče v Radljah na Koroškem, predvsem za župnijsko animacijo, katehetsko področje, duhovne vaje in podobno. Naša najmlajša skupnost v Sloveniji je pa Novo mesto. Ob ustanovitvi tamkajšnje škofije je nastala tudi naša skupnost, ki se umešča tudi v ta prostor.
Kako je pa z sestrami v tujini? Sicer je naša družba zelo razširjena po celem svetu, že v srčiki naše karizme je ta misijonska razsežnost. Ne? Tako da sestri so po nekaj letih, ko je družba Kopaj nastala, že ustanovila skupnost v Franciji in kmalo zatem v misijonih v Južni Ameriki. In družba je rasla in je danes navzoča na vseh petih kontinentih. Skupaj nas je dobrih 13 tisoč po celem svetu. Vseh barv, vseh jezikov, tudi uniform različnih, glede na kulturne in družbene okolje, kjer sestre živijo in delujejo. Tako da imamo tak svetovni obraz. Namen te oddaje je tudi, da koga nagovorimo za Jezusa, zato me oddaja po Božji previdnosti, Bog daj. Ob tem si bodo vredno naši gledalci tudi postavili dve vprašanje, ki jim bom zastavil. Kako se naj pride dekle stik z vašimi sestrami, kako poteka vstop dekleta v novicijat, koliko časa traja, kdaj lahko novinka prejme večne zaobljube? Vas prosim. Kako lahko pride dekle v stik z nami? Bog pokaže vsakomu pot. Gotovo je pa dobro tudi kakšne informacije poznate, ne? Ker tudi mi moramo iskati, ne samo da nas Bog poišče. Kjer mi delujemo, tam ni težava, ne? Se lahko zveza, da obstajamo, kakšen red smo, kakšen je naš način redovnega življenja, s čim se ukvarjamo. Drugače imamo pa recimo najbolj dosegljivo zlasti današnjemu mlademu svetu je internet. Ne? Tam se vse najde, tudi naša družba, tudi ta jezik, bi rekla, komunikacija in predstavitve uporablja. Tako da, kdor bi odtipkal na internetu besedo hčerke Marije Pomočnice ali pa samo kratico HMP kot začetnice od hčerke Marije Pomočnice, bo prišel direktno na našo spletno stran, kjer je so predstavljeni utrinki sodobnega življenja, dogodki, praznovanja, načrtovanja, ponudbe, pa tudi to, kar ste potem v nadaljevanju vprašali, kakšna je pot dekleta, ki želi stopiti na ta poklic ali preveriti, če jo Bog kliče morda v te vrste. Ne? Se pravi, lahko preko interneta. Potem je tudi Salezijanski vestnik, ki je dosti razširjena revija tudi po Sloveniji, kjer so tudi kontakti. Potem je tudi literatura, ne, kot sem že omenila, imamo življenjepis naše soustanoviteljice, pred kratkim tudi nov film naše soustanoviteljice Main, Dom sreče, Marija Dominika Mazzarello, ali druge publikacije, ki lahko približajo, ne, tudi informacijo o tem, da ta red obstaja v Sloveniji in kako se do njega lahko pride in se poveže. Kako prepoznati poklic oziroma kako se uresniči? Ko sem bila jaz majhna, pa sem se odločila, oziroma majhna, ko sem se jaz odločila za ta poklic in sem doma povedala, ne, kaj sem izbrala, v katero smer želim iti, se spomnim mojega starega očeta, ki mi je dosti poznal. Ne vem, če je kdaj že slišal za te sestre po moje, da ne. Ni dosti poznal, pa ko me je poslušal in je slišal, da grem v samostan, da sem izbrala redovni poklic, je rekel, Damjana, samo da bo srečna. Če si to res želiš, potem boš to tudi dosegla in bo srečna. Pravi, jaz sem si želel biti kovač in sem veliko žrtvoval v življenju, pa sem res ta poklic uresničil in sem srečen. Če si ti to želiš, boš gotovo zmogla in boš tudi srečna. Na velika modrost v teh besedah mojega starega očeta, zdaj že pokojnega. Dejansko je res tako, da človek pravzaprav lahko po različnih znamenjih prepozna svoj poklic in svoje mesto v življenju. Gotovo eno prvo in tako zelo naravno znamenje je začutiti veselje. Veselje. Ko sem jaz prišla na Bled in prvič videla te sestre, Salezijanke, ki so bile, mi smo šli na duhovne vaje, to je bila predstava, zdaj bomo pa molili,
zdaj bo pa to pobožno, pa bo zelo resno. Ne? Tudi to je bilo. Vendar to je bilo v taki preobliki ne, veselja, druženja, kitare, odbojke, smeha, radosti, ki je pustilo v srcu veselje. Jaz ga takrat nisem znala opisati. Vendar sem čutila, da je to nekaj, kar mi napolnjuje srce in življenje. In da bi to pravzaprav, da je to tisto, kar si želim za celo življenje. Ne samo za takrat, ko sem na duhovni vaji. In ko sem se potem morala v 8. razredu odločati, zdaj, katero srednjo šolo, ne, v katero smer, v kateri poklic se usmeriti, sem premišljevala in pravzaprav, čeprav sem že par let gojila željo in se z eno sošolko že domenila, da bova še skupaj, ker je bilo treba iti v Ljubljano za to šolo, se pravi pustiti dom, iti v internat. Zato sama se nisem upala sanjati v svoj smer. Z njo smo pa večkrat govorili, bova šli obe, ne? Tam sem pa bila korajšna, če bi bile dve, in greva na vzgojiteljsko šolo. To me je veselilo. Vendar, ko sem spoznala sestre, hčere Marije pomočnice in je bilo treba napisati, v katero šolo bi pa zdaj šla, sem samo se pri sebi rekla, to, kar si res želim, je, da bi bila tako srečna, kot so sestre na Bledu. Jaz bi bila to. In sem potem sestram, s pomočjo moje mame, torej vprašala, na katero šolo naj se pa upiše naša Damjana, ker bi bila rada sestra. Hčerka Marije pomočnice. In potem sem dobila navodila, takrat sem bila še zelo mlada. Seveda nisem mogla še vstopiti v redovno vzgojo, ampak sem prej končala srednjo šolo, pa potem nadaljevala pot redovne vzgoje. Kako izgleda, to je vprašanje, ne? Kako poteka uvajanje v redovno življenje. Gotovo je potreben najprej čas za medsebojno spoznavanje. Ne? Dekle spoznava sestre, redovnice, njihov način življenja, duhovnega življenja, apostolskega življenja, skupnostnega življenja in skupnost sester spoznava dekle. Se pravi, to spoznavanje je pomembno za obe strani. Ko se potrdi, potrdijo vsi pogoji, ne, da dejansko je realno misliti, da Bog kliče določeno dekle v to družbo, potem nastopi čas, bi rekla, te začetne formacije, ki pa ima tudi več stopenj. Je prvo obdobje kandidature, kjer dekle se pridruži skupnosti, lahko še kakšno dejavnost opravlja, pa spoznava in se počasi vključuje v življenje in delo sester. Do trenutka, ko vstopi v novicijat, to je pa tista, bi rekla, zadnja ali pa glavna priprava, obdobje, ko se pa podrobno spoznava način življenja, pravila, po katerih sestre živijo, duha ustanoviteljev in se tudi že uvaja, bodi si v molitveno življenje, kot v apostolsko življenje. In na tem obdobju, ki pri nas traja dve leti, rečemo novicijat. Mi imamo v tem zadnjem obdobju mednarodni novicijat, se pravi, da se dekleta iz več dežel, pravzaprav iz večine evropskih dežel, zberejo v mednarodnem novicijatu, dva imamo v Rimu. In te dve leti vzgoje, uvajanje v redovno življenje potekajo tam v tej mednarodni skupnosti, v centru krščanstva, tudi blizu naše vrhovne hiše, da lahko, da imajo tudi več stikov in več možnosti poznavanja družbe na celem svetu, ne, kar človeka zelo obogati in mu da tudi občutek res pripadnosti in velike družini, kar v resnici je. V Sloveniji je majhna skupnost, po vsake posamezni deželi, ne, je en segment. V tej mednarodni skupnosti se pa da res dobiti dimenzijo svetovne družbe, kakršna naša je. In po končanem novicijatu sledi izpoved prvih redovnih zaobljub. Mi to ponavadi obhajamo na 5. avgust. 5. avgust je za nas pomenljiv datum, ker je bilo prav na 5. avgust na god Marije Snežne ustanovljena naša družba. Se pravi,
Marija Dominika Mazzarello, kot prva hčerka Marije Pomočnice, je na ta dan izpovedala svoje zobljube, prijela redovno obleko, redovna pravila, križ in skupaj s svojimi prijateljicami takrat začela življenje prve redovne skupnosti. Zato za nas ostaja 5. avgust, kakor dan za obljub. In ko se kakšno dekle po opravljenju noviciatu pripravlja na izpoved za obljub, se to zgodi na ta praznik, na 5. avgust. Ki so s nami tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, je prav, da vprašam, kako je z novimi duhovnimi poklici, ali se ljudje bojijo duhovnih poklicov? Duhovni poklic je Božji dar. To ni človeška iznajdba. Tudi nima smisla samo v človeškem pomenu besede. Ker samo človekoljubje ne zdrži celega življenja. Človek, ki se odloči, da bo svoje življenje daroval za dobro drugih, mora imeti en vir. Ni dovolj človeški vir. Človek lahko ljubi, lahko dela dobro, vendar, če računa samo na človeške moči, mu zmanjka. Prej ali slej mu zmanjka. Vir ljubezni je globlji. Tega najdemo v Bogu. In redovno življenje pravzaprav ima smisel tu. V Bogu. On me kliče. Duhovni poklic ni beg od odgovornosti. Ni beg v lažje življenje, v komotnejše življenje ali pa v ene, ne vem, privilegirane oblike dejavnosti ali ni to. Čeprav vse to je. Je umik iz sveta, je alternativa življenja, je vključitev v eno redovno družbo, ki ima svojo mrežo po celem svetu razširjeno. V vseh smislih, tudi v materialnem. Recimo, jaz posod, kamor grem, sem naštela prej kraje, jaz sem tam kot doma. Dobim za jesti, za piti, za prenočiti. Tudi v materialnem smislu. Vendar to ni srčika našega poklica. Bistvo našega poklica je, da nas je Bog izbral, da bi bili njegova podaljšana roka, da bi temu svetu, ki rabi, tudi otipljiv znak Božje ljubezni, bili to znamenje. Ta smerokaz, Bog obstaja, Bog nas ima rad. Za vsakega človeka, za to duhovni poklic na splošno, pa naj bo to duhovnik, naj bo to redovnik, redovnica, naj bo to misionar, misionarka. Ima to, ta namen in to poslanstvo. Darovati svoje življenje, biti znamenje Boga med nami. Vabilo, opomnik za ljudi v današnjem svetu, že obleka lahko o tem govori. Predvsem pa bi moralo naše življenje o tem govoriti. Tako da duhovnega poklica se ni treba bati. Se ni treba bati. Je pa res, da je duhovni poklic zahteven, ker današnji svet deluje tako na gumb, pa na hitre usluge, pa na hitre bi se radi zadovoljili, pa bili srečni, pa z eno žlico zajeli vso učenost sveta, pa vse možnosti. Duhovni poklic ni v tem sistemu, ampak je v sistemu duhovnih vrednot. Zato današnji svet ne spodbuja. Nasplošno premalo današnji svet spodbuja to globino človeškosti, tudi duhovnosti. Zato je duhovni poklic danes morda malo težje prepoznati, pa ga v polnosti zaživeti. Vendar prav v takem svetu je duhovni poklic še kako potreben. In čutimo, da pravzaprav ljudje, ki so vsak dan po trgovinah, pa ki imajo te inone možnosti, pa si lahko omislijo to inone dejavnosti in te inone ugodnosti, pa izobraževanje, pa na koncu koncev mnogokrat srečujemo ljudi, ki imajo lahko vsega pa vse, doživljajo tudi neko praznino, notranjo praznino. Pomeni neizpolnjenost,
ker človek ne živi samo na površju. Človek, če naj bo srečen, potem je srečen v globini. In se to izraženo vse neobratno, da bi iz zunanjosti, iz materialnega sveta polnili naše srce obratno. Iz veselja, iz notranje globine, iz tega vrenca, ne, prihaja smisel in lepota tudi na vsem. Zato se veselimo vsega. Ne, se veselimo, da imamo avto, da se lahko peljemo še v ta kraj, pa gremo še one ljudi obiskati. Ampak ni avto naša sreča. Sreča je, da imamo avto, da lahko več ljudi dosežemo. V tem smislu razumevanja stvari je duhovni poklic. Ja, nekaj težkega, ker je alternativa v današnjem svetu, vendar nekaj zelo srečujočega, ker je priklopljen na vir tiste sreče, ki nikoli ne mine. To ste nam zelo lepo razložili. Sestre, ste poslane, da pomagate. Veliko se ukvarjate z mladimi. Kako jih kot redovnice vidite v današnjem času, ki jim ni najbolj naklonjen? Dobro ste rekli. Današnji čas ni naklonjen mladim. Tako radi imamo parolo na mladih, svet stoji. Današnji svet ni naravnan v to smer, da bi mlade cenil, da bi mladim sploh zaupal, da bi mladim sploh dal možnost, da se izkažejo, ali pa da bi jim dal možnost, da se vključijo v ta svet. Domovskova karizma je danes še kako potrebna. Verjeti v mlade danes ni enostavno. Sam pogledamo, kako je sistem zaposlovanja. Največji segment brezposelnih je prav v mladem rodu. Po drugi strani pa rečemo, pogledajte današnjo mladino. Koliko tarnanja, da se ne odselijo doma, da se ne postavijo na svoje noge, da ne ustrajajo, da niso sposobni naporov, da so krhki, da jih vse vrste umam uničujejo, da nič ni od njih. Kako naj bo, če vanje ne verjamemo? Kako naj bo, če jim ne damo prostora? Kako naj bo, če jih ne podpremo v tem, kar je v njih najboljšega? Kako naj rastejo? Kako naj se izrazijo? Kako naj dajo svoj delež, če njega uspredijo? Vrednota mladosti, sprevrženost je danes moderna. Starejši, ki ne bi radi imeli nobene gubice, ker pač to pa ne bomo, bomo večno mladi. Podaljševanje življenjskega obdobja na načine, ki ne pospešujejo več človeka v svojem bistvu. Starejši človek ima veliko vrednost. Ne zato, ker je večno mlad, ampak zato, ker je vse modrejši. Zato, ker njegova življenjska izkušnja osrečuje njih in je opora, zgled, pomoč tistim, ki prihajajo za njim. V tem je lepota. Zato danes je velik izziv sveta in mislim, da domovskova karizma ima tukaj veliko nalogo, ki jo še odkrivamo in se je lotevamo, kako bi tudi mi v naši družbi s tem pogledom na mlade prispevali, da bi bolj verjeli v mlade, da bi bolj verjeli v vzgojo. To je veliko sporočilo svetega Janeza Boska, Marije Dominika Mazzarello in Salezijanske družine. Verjeti v vzgojo. Kdo danes verjame zares v vzgojo? Mnogo staršev je, ki verjamejo. Mnogo dobrih družin, vendar premalo. Družbeni svet, šolski sistem, premalo verjamemo v vzgojo. V izobraževanje tu ni dosti delen. V vzgojo, to pa ja. Tako da naša družba po naših ustanoviteljih in tudi po usmeritvah, ki jih imamo sedaj v naši redovni družini, je ta, da so mladi naše bogatstvo. Mi bomo še kakšno besedo dejali v Zavod Dominika, Marijinem domu, Vides Slovenija, študentski dom. No, našteli ste nekaj področji našega dela, ki je tudi nekak
formalno pravno urejeno. To so ene tako oblike ali kanali našega delovanja. Zavod Dominika smo ustanovili z namenom, da bi nekatere dejavnosti, ki niso, bi rekli, strogo ali osko gledano duhovne narave, ker se poleg duhovnih vaj ukvarjamo tudi s gospodinskimi tečaji, jezikovnimi tečaji, drugimi oblikami tudi izobraževanja, druženja, kar je skladno s civilno-pravno družbo primerno in pravično tudi z takšno, bi rekla, pravno osebo, kot je Zavod Dominika, voditi, razvijati. Zato imamo ta zavod. Potem ste omenili Marijin dom. Znotraj Zavoda Dominika imenuje, torej deluje ta enota, Marijin dom, sedežem na Bledu. Kot je bilo že omenjeno, je tam dom, ki sprejema, ne, bodi si skupine, kjer sestre pripravimo in vodimo programe za mlade, za odrasle, za najmlajše. Bodi si sprejemamo skupine z lastnim programom, z lastnimi voditelji, torej Bled, Marijin dom. Potem Vides, ne, kot ste imenovali, smo pred kratkim ustanovili tudi Vides Slovenijo, ki pa je umeščen, Vides Slovenija je umeščen v mednarodni Vides, ki ga mi sestre na svetovni ravni razvijamo in vodimo, in je namenjen. V Sloveniji je predvsem Vides poznan po projektu misijonskega prostovoljstva. Začelo se je v Angoli, zdaj tudi v Braziliji in se še kakšne druge dežele misijonske odpirajo za to misijonsko izkušnjo, ki se pripravlja skozi celo leto s prostovoljci in ki se potem tudi na terenu sledi, da je to ne samo izkušnja srečanja z drugačnim, z različnim, ampak predvsem izkušnja služenja mladim in ustanovam, ki jih naše sestre misionarke po svetu imajo. Tako da Vides je predvsem v tem segmentu v Sloveniji trenutno poznan, drugače se pa zauzema tudi za promocijo žene, za razvoj, za vzgojo, tako da je možnosti za razvoj te dejavnosti tukaj še veliko, ki, kakor bo čas narekoval, in naše možnosti se bodo še množile. Kako pa poteka pri vas salezijansko mladinsko gibanje? Kako pri vas preživate počitniške tedne? No, kar zadeva salezijansko mladinsko gibanje, gre za povezovanje mladine, ki se navdihuje ob svetem Janezu Bosku, in to tako imenovano salezijansko mladinsko gibanje promoviramo ali pa, bi rekli, bolj podpiramo, ker ga vodijo mladi sami. Skupaj s salezijanci in drugimi člani salezijanske družine. Gre za obliko povezovanja, ki ni, bi rekla, strogo strukturirano, ni poanta v tem, da bi bila to neka struktura, ampak predvsem za poživljanje tega istega duha. Ne? Se pravi, da salezijansko mladinsko gibanje združuje animatorje oratorija, mlade, ki delujejo recimo v različnih salezijanskih projektih, kot je Skala, Mladinski ceh ali ostale dejavnosti, ali animatorje v raznih, recimo, posnih, duhovnih vaj in podobno, ali mladi, ki so dejavni v raznih salezijanskih, mladinskih centrih, požutnijah, v raznih ustanovah naših in podobno. Se pravi, salezijansko mladinsko gibanje nekako zaobjema vse te mlade, ki so dejavni v raznih skupinah ali pa tudi ne zelo strukturiranih skupinah, pa se navdihujejo za svoje življenje, za svoje krščansko dozorevanje pri svetem Janezu Bosku. Tako da en tak pomenljiv dogodek salezijanskega mladinskega gibanja je vsakoletni zbor salezijanskega mladinskega gibanja na jesen, kjer se poglablja ena od, vsako leto se izbere ena od tem, ki nekako dajo duhovni zagon in smisel celotnemu, tudi potem zelo pestremu, razlenikemu spektru delovanja mladih samih v raznih apostolskih in drugih dejavnostih. Kje se sprejemete moč, da ste tako blizu otrokom, mladim in tudi starejšim? Naša moč je tam, kjer je moč pravzaprav vseh, ki verujemo.
Don Bosco nam je dal pravzaprav tri ljubezni, ne? In to so tudi naša moč. Tako zapovedati je to zelo nazorno. Tri ljubezni, in sicer ljubezen do Evharistije. Evharistija, Jezus v najsvetejšem zakramentu. To je glavna moč. To je glavna moč, vir. Vir življenja celotne cerkve, zato tudi vir našega življenja v sestrski skupnosti, našega apostolskega delovanja, našega osebnega duhovnega življenja. Ljubezen do Evharistije. Druga ljubezen je ljubezen do Marije. Marija pomočnica, kot rečeno, je naša glavna zavetnica, pa tudi naša glavna spremljevalka v življenju. Don Bosco je rekel, brez Marije nič, z Marijo vse. Z Marijo, kdo ima rad Marijo, bo videl, kaj so čudeži. Z Marijo. Torej druga ljubezen in vir naših moči, Marija. Njena materinska priprošnja, pomoč, spremljanje. In tretja ljubezen je Don Bosco preprosto rekel, ljubezen do papeža, do cerkve s tem. Mi nismo nekaj posebej pa zase. Mi smo že rojeni v srcu cerkve in želimo tam tudi biti. Tako da ta tretja moč je pa občestvo. Seveda, najprej med nami, sestri, ki skupaj živimo z drugimi sestrami, z drugih skupnosti na svetovni ravni, znotraj salezijanske družine in znotraj krajevne in vesoljne cerkve. Ljubezen do papeža, ljubezen do cerkve, občestvo. V tem je tudi naša velika moč. Ljubezen do Evharistije, torej ljubezen do Marije, ljubezen do cerkve, posebej do papeža. Pravi, da se dotaknemo tudi besede adoracija. Kaj ta beseda pomeni in kaj lahko te molimo? No, ta beseda se dotika te naše prve ljubezni, ljubezen do Evharistije. Adoracija, naša beseda je, za to besedo je češčenje. Češčenje. Častimo pa samo Boga. In Boga častimo lahko tudi na različne načine. En tak bi rekla zelo uveljavljen način, pa tudi zelo bogat način, tudi za hranjenje naše duše in za oblika, kako Bogu dajemo slavo in čast, je adoracija, češčenje najsvetejšega. Kaj lahko molimo? Glejte, izkušnje so različne. Zame je najlepša adoracija tišina. Preprosto biti pred Bogom. A je pomembno, kaj mu povemo? Je pomembno, vendar ni najpomembnejše. A je otrok najbolj srečen takrat, ko je vse povedal mami, ko je naštel vse, kar se mu je zgodilo čez dan. Kdo ga je udaril, kdo ga je pohvalil, kaj mu je uspelo, kje je bilo težko, kaj ima jutri za napraviti. Tudi to mora mami povedati pa staršem. In je to lepa oblika komunikacije. Tudi mi Bogu te stvari pripovedujemo in Bog želi, da mu jih povemo. Vendar, kako je otrok najbolj srečen? Kdaj? Ko je v objemu ljubljene osebe, mame, očeta, osebe, ki jo ima zares rada in v kateri je varen, v kateri je sproščen, je to, kar je, takrat, ko je priden, pa takrat, ko ni. Preprosto, tam je sprejet, tako kot je. Ta objem je za otroka največja sreča. Za nas, kristjane, je največja sreča biti pred najsvetejšim, adorirati, se zaustaviti za krajše ali daljše obdobje pred njim, za katerega, kako je rekla sveta Terezija, velika naša, ena od naših zavetnic, da je molitev, najlepša molitev ta, da preprosto, oziroma ja, biti pred njim, za katerega vemo, da nas ima rad. To je molitev. To je tudi najlepša drža za trenutke, ki jih preživimo pred najsvetejšim, torej v adoraciji. Preprosto biti tam. Gospod, ti gledaš mene, jaz gledam tebe. Skupaj sva. Veliko krat ljudje pozabimo na sebe, ali so duhovne vaje človeku potrebne. Verjetno so. Tako je. Odgovor ne more biti drugačen. Duhovne vaje so potrebne in nujno potrebujemo čas za odmik.
poznamo duhovne vaje v življenju. Tudi to je ena oblika. Se pravi, da v nekem obdobju sistematično vsak dan rezerviramo čas za duhovno življenje, za molitev, za branje, za srečevanje s Božjo besedo. Vendar rabimo odmik. Rabimo kraj, ki nas ne spominja na vsakdanje obveznosti, na vsakdanje dolžnosti, tudi na skrbi. Čas, kjer smo bolj blizu naravi, čas, ki ima več miru, kraj, ki ima več miru, tudi zunanjega, nam pomaga, da se srečamo tudi s svojim stvarnikom. Tako da duhovne vaje imajo svojo veliko poanto prav v tem, da se odmaknemo in da je nek čas rezerviran prav za Boga, ki je naš stvarnik, ki naše vse. Zato ta odmik danes, ko je svet tako buren in bučen, pa tudi, ko ta svet tako hitro živi, mi ga ne dohajamo. Ma kako grejo stvari in dogodki in obveznosti, hitro naprej. Včasih smo ljudem telefonirali, ko smo vedeli, da so doma in takrat smo se zmenili. Danes ni razlike, kdaj boš koga dobil na telefon. Vsak hip je treba biti dosegljiv in nič, skoraj ne poznamo človeka, da ne bi bil mobitel. In pričakujemo, da bomo vsak hip dobili. Ja, kdo more tako živeti? Potrebujemo čas. Mi sestri sedaj govorimo za nas, ne? Za nas. Kako nekako kljubovati temu ritmu življenja. In se pogovarjamo o tem, da moramo, da potrebujemo, nek izraz smo se spomnili, ki je askeza časa. Danes je treba se potruditi, da ima vsaka stvar, ki je pomembna, res mesto v mojem dnevu, da ima res mesto v mojem tednu, da ima res stvar, ki je pomembna, mesto v mojem mesecu, pa v mojem letu, po mojem življenju. Ker ritem današnjega sveta nas prehitro odpelje v vrtinec potrebnih, tudi dobrih stvari, vendar smo v nevarnosti, da tiste najpotrebnejše, nujnejše lahko izgubimo. Zato recimo ritem letnih duhovnih vaj, mislim, da ne bi smel biti tu iz nobenega kristjana. Zasledil sem tudi besedo salezijanska svetost. Kaj ta beseda sploh pomeni? Salezijanska svetost? Da. Ja, veste, to je en izraz krščanske svetosti, ne? Včasih, morda danes jaz mislim, da mnogi že drugače mislijo, ker je drugi vatikanski koncil že za nami in se počasi tudi iz tega smo se že kaj naučili, pa se še učimo. Včasih je bilo pa miselnost zelo naravnana na to, da svetost je stvar duhovnikov, recimo, pa škofov, pa papež mora biti svet. Zdaj se mu reče sveti oče, torej se pričakuje, da bo svet mož. Pa recimo redovnikov, tisti, ki so v samostanu. Oni se bodo šli svetosti, oni to znajo, imajo čas za to, pa vejo, kako to je. Torej, oni bodo svetniki. Oni so na poti svetosti. To je velika zmota. To je velika zmota. Že pravzaprav pred drugim vatikanskim koncilom, ki je tudi uradno zapisal, da je svetost poklic vsakega kristjana, vsakega, ki je krščen. Kdo je krščen, je poklican, da živi Kristusa, da je drugi Kristus v svetu. Svetost ni nič drugega kot to. Biti kakor Kristus danes. Vsakem svoj način, s talenti, ki jih je prejel, z gensko dedno zasnovo, kakor mu je bila dana. V tem, kar sem, hočem biti kakor Kristus. Se pravi, popoln kristjan, dober kristjan. To je poklic, ki ga je drugi vatikanski koncil jasno zapisal in pripadal torej vsakemu človeku. So bliže presvetniki, smo omenjali recimo našega tudi zavetnika, Frančiška Saleškega. On je napisal knjigo z naslovom, ki jo je vredno prebrati, še vedno aktualna, Filoteja. Filoteja.
v njej pravzaprav uči, kako postati svet, ne tiste, ki so že v samostanu, pa že marsikaj o tem vejo, ali pa duhovniki, ki svet tako pripravi na ta poklic, tudi o duhovnosti poučijo in se uvedejo v to pot svetosti. Sveti Frančišek Saleški je učil ljudi, ki so živeli, če tako rečemo, sredi sveta, v obveznosti družinskega življenja, delovnega življenja, na raznih področjih, v raznih poklicih, kako biti kristjan. Kako iskati sredi življenja način, da živim v povezanosti z Bogom. Molitev ni samo takrat, ko sklenem roke in pokleknem ali pa grem v cerkev. Tudi takrat in to je privilegiran način. Vendar molitev se lahko zgodi na tramvaju, pa kolikokrat čakamo v trgovini, da nam račun izdajo ali pa se peljemo vsak dan na delo ali kako drugače. Duhovnost, povezano z Bogom, svetost, se gradi v vsakem trenutku, v vsakem okoliščinah. Salezijanska svetost ima pa, bi rekla, obraz naših salezijanskih svetnikov. Mi pri tem, kako biti Božji prijatelji, posnemamo svetega Janeza Boska, sveto Marijo Dominiko Mazzarello. In ena taka, bi rekla, primarna značilnost salezijanske svetosti, ki se vidi tudi na vzven in pogledaj, da bi se vedno videla, je veselje. Salezijanska svetost ima vesel obraz. Pa pravzaprav to ni samo salezijanska svetost. Če današnjega papeža poslušamo pa gledamo, potem smo tudi od njega že slišali, da žalosten kristjan je pa res velika žalost. Ni kristjan. Se pravi, kristjani moramo biti veseli in to veselje tudi izražati med ljudi. Naj veselje bo tvoja cista, ki peljala te bo v svet. In dobrota naj bo kista, da boš srečno znal živit. Ti dopusko nam izprosi, dar veselja pravega. Kakor nikdaj svojim mladim, da v zakladci upanja. Oče učitelj, si mladi bil, prijatelj z njimi, si čas delil. Odkrival z njimi, pot do Boga. Veselje bo tvoja cesta, ki peljala te bo v svet. In dobrota naj bo gista, da boš srečno znal živit. Ti dopusko nam izprosi, dar veselja pravega. Kakor nikdaj svojim mladim, da v zaklad si upanja. Vse razen griha dovolim vam, za vaše duše življenje dam. Da čista srca ohranite, naj veselje bo tvoja cesta, ki peljala te bo v svet. Dobrota naj bo gesta, da boš srečno znal živit. Ti dom Bosko nam izprosi, dar veselja pravega. Kakor nikdaj svojim mladim, da v zaklad si upanja. Dom Bosko s tabo, zdaj pojemo. Kot tvoji mladi naj hodimo po poti, ki nam jo kažeš ti. Naj veselje bo tvoja cesta, ki peljala te bo v svet. In dobrota naj bo gista, da boš sreč.
nam posto da mi sprosi, dar veselja pravega, kakor nikdaj svoji mladi, da v zakladci upanja. Kakor nikdaj svoji mladi, da v zakladci upanja. Kaj je položilna srce našim gledalcem oddaje Podpoti ob koncu te zelo zanimive oddaje? Oddaje se naslavlja Poti. Ja. Poti. No, potem voščim kar ob tem imenu, vsem gledalkam, gledalcem, mlajšim, starejšim, da bi bili na poti. Da bi bili na poti. V vseh smislih. Naše življenje je lepo, če smo na poti, če smo v gibanju, če smo usmerjeni v naš cilj. Obsedeti ni dobro. Že za telo ni dobro, da je preveč na miru. Ne se vemo, kako je. Otroku rečemo, pa pojdi že od računalnika. Treba se gibati. Mi smo plezali po drevesu, pa tekali po vrtu, pa smo bili zdravi. Danes se veliko stvari dogaja okrog tega virtualnega sveta, od televizije pa do današnjih tablic, elektronskih, takšnih in drugačnih oblik in brez mobitela se skoraj ne gre po svetu. Bodimo na poti, se pravi, v gibanju, že telesno, da smo aktivni in da svoje energije, svoj čas vlagamo v dobro. Don Bosco je rekel, delajte dobro, dokler imate čas. In če hočete delati dobro, če hočete napraviti nekaj velikega, nekaj svetega, vzgajajte. Da smo na poti in da tudi drugim pomagamo na poti, je potrebno veliko vzgoje, nikoli se ne konča. Pa ne gre za otroke, kot sem začela s primerom, da jih angažiramo, da se gibajo, pa da se učijo, pa da napredujejo, da tudi v plemenitosti pridobivajo, ne samo v polnjenju možgančkov, ampak tudi v plemenitosti srca, v plemenitosti delovanja. Tako potem za mladostno obdobje, tako potem za odrasle, tudi za starejše, veste, nikoli nismo na cilju. Dokler je človek na svetu, ima priložnost, da napreduje, da je na poti. Tako dragocena mi je bila izkušnja, ko sem spremljala kakšno od naših sester, ki je že hudo bolna, pravzaprav bila fizično nesposobna karkoli narediti. Pa sem ob teh osebah čutila, kako je človek lahko tudi takrat, ko je nepokreten, bolan, pravzaprav tudi že umirajoč, še aktiven. Kako takrat človek dozoreva od znotraj? Kako odpadajo nekatere stvari, ki so bile v življenju težke, pa jih niso mogli ali odpustiti, ali premagati, ali izročiti Bogu? Po tistih morda zadnjih mesecih ali dnevih duša dozoreva. Tudi to je pot. Tudi to je pot. Tako je novoščilo res meni, gotovo prva se moram v to smer truditi in napredovati in vsem, ki ste bili z nami v tej oddaji, v tem skupnem razmišljanju. Zares želim, da bi bili na poti in da bi drug drugega spodbujali k tej nenehni vzgoji in samo vzgoji, da bi bili usmerjeni v cilj, ki ga naša pot ima tako jasno začrtan pred seboj. Kje je nas cilj? Slomšek je rekel, v nebesih sem doma. Don Bosco pa je rekel, že tukaj na zemlji vas želim srečne, zato da bi bili potem v nebesih zavečno srečni. Torej, nas cilj je to, sreča že zdaj, kolikor je pač v teh človeških razmerah, ki niso obstojne, ki niso večne možno. Gotovo pa tista sreča, ki nas čaka, tako verujemo in zato se trudimo,
ki nam bo dana v polnosti v večnosti. To je naš cilj. In biti na poti pomeni tudi se posluževati vseh pripomočkov, ki nam na poti služijo. Nekdo, ki ve, da se odpravlja na potovanje, se bo pripravil na to pot, pa bo kaj sabo vzel. Ne preveliko, ker potem ne more hoditi. Če ima veliko prtljage, joj, ne vem, kako bo šlo. Pomembno je imeti ta prave stvari s seboj, ne veliko. Torej, na poti življenja tudi imeti ta prave stvari s seboj. In biti v spremstvu. Nikoli na neki dolgi poti en sam ne more biti. Ni varno, pa tudi težko je, da bi zmogel sam. Biti v občestvu, zato tudi je voščilo in spodbuda, da bi bili skupaj na poti, da bi bili drugemu v zgled, v spodbudo in da bi nas to upanje, ki nas skrbi že na tej zemlji, potem nekoč pripeljalo tudi do nebes, kjer bomo pa na cilju. Tam pa ne bo treba več reči srečno pot, tam pa bomo rekli, zdaj smo pa tu, zdaj smo pa na cilju, zdaj pa ni treba nikamor več in nič več, ampak smo srečni, kako v tistih trenutkih, ki so nam, kako smo prej rekli, v adoraciji dani, prav tega združenja, te notranje umiritve, kako globoki, kako srečni so te momenti. Takšni momenti si predstavljam, bodo za večno v nebesih, pa še v mnogih lepših barvah, ker oko ni videlo, pa oko ni slišalo, kaj tam bo, vendar vemo, da bo nekaj, kar presega naša pričakovanja, in vemo, da bo nekaj, kar zadovolji vsa naša hrepenenja. In v tem je sreča in tega voščim sebi in vsem. Bog daj, da bo tako. Ob zvonjenju zvonov se vam predstojnica Damjana zahvaljujem za sprejem, za plemenite misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam in sestram želimo bilo Božjega blagoslova. Beseda je tukaj, hvala je premalo in naj vam Bog v večnosti povrne, da se ti se dobro, kaj ste naredili temu malemu človeku, predvsem pa mladini, ki vas zelo potrebuje pokloni. Bogu hvala, pa molite za nas, da ne bi bila samo beseda, ampak da bi bilo predvsem življenje tisto, ki pričuje in govori. Hvala. Točno tako. Poslovili se bomo pa za tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Bekova jamen.